Gledate oddajo Klepet ob kavi. Tri ženske, z mano vred štiri. Pravijo, da to sicer ne prinaša nič dobrega, ampak poskusimo dokazati danes nasprotno. Vse so zgovorne, preverjeno že v zakulisju, pa prej so se kamere vžgale, a vsaka je druge baže. Ena je z glasbene scene, druga je v bistvu podjetnica z modnih pis, ne? In tretja je komedijantka in to čisto taka ta prava, ta zaresna. In kam zdaj v bistvu bo ta pogovor vodil, v bistvu ve sam Bog. Vseeno se zelo veselim, da sem na decembrski klepetu tale res kičasti studio danes povabila Irino Osipenko, Lucijo Čirovič in pa Evo Bota. Lepo pozdravljeno vse tri. Jo, pozdravljeno. A smo dost kičasti, no? To me najprej zanima. Še bolj bi lahko bili. A še, ja. Obstaja še bolj, ker mene to že pravno, ker oči me peče, ko vas gledam tlele v kadru not. Mona, že mi štiri ženske, ko smo to že dovolj kičasto. Je, ne, ja. No, sej. Irina, če še enkrat s tabo, me zanima, najprej za začetek kave nimam, ne, tako da eko zelenje vam ponudam. Probite tista, ki želi, tista, ki pa ne, pa. Je že to vse kičas. To je to. Tole je ta zelena. A še ti probala? Zelena brozga. Zelena brozga. Ja, lahko probate. Hvala želite. Lepa. Zanima me, kako kaj lajšate mačka? Imate kakšen preverjen recept? Jaz imam namreč enega vangaloka, povem tak lušten. Kle smo zelo alternativna vdaja, tako da veliko stvari se novega naučim. Ena je točka tale, tukaj le vmes, da jo pritiskamo. Ne? Aha, okay. S palcem moram držati, s palcem tukaj vmes. Druga so seveda sence in tretja pod kolenom. Tako da, če imate daj mačka, lahko malo poskušate tele akupresurne točke pritiskati. Kaj pa, če imaš psa? Dobro, Lucija, si sem vedela, evo, je že začela. Ja, če imaš pa sam, ne pa pa shod po teh točkah, recimo, zakaj pa ne, ne. Jaz mislim, da tekočina pomaga. Čim več vode, zato da možgan ni dehidriran, da ga nazaj nafilamo, ne, s tekočino. Zdaj smo o tem govorili, o tej tekočini, ne. V bistvu, a začneš jutro vsak dan vsaj s pol litra mlačne vode. Tako pa je ne bi se dan začel. Ja, pa še C vitamin dam noter. C vitamin, pa ti si za naš, a ti skozi našo oddajo gledaš? Ne, pa mislim, da boš zrela že kakšno svetovanje, da boš pa nas malo svetovala. A imate smrekco že postavljeno, Eva? O, ne. Ne? A pa sem sam jaz sem po moje... Jaz sem po moje med tistimi, ki en dan pred Božičem to naredi, ali pa sploh ne. A ja, toliko si tako? Ne, ampak mi je ful kul. Res? Ne, ful imam rada, mislim, ful imam rada prazniki, ful imam rada vse okrašeno, ampak ful mi je muka ob misli, da mon jaz to bolj bo sprav. Dokdaj ti stoji do marca pol? Se pravim, raj pol ne tega naredim in to prepustim pač mami, ne, ker jaz itak živim v Mariboru, mama pač na Koroškem so starši, ona lepo okrasi, naj ona spravi. Jaz sem pa bolj tist, pridem na obisk pa uživam v ambijentu. Lucija, tudi si take sorte praviš? Ne čist take, tudi se zgodi, da za en moment, tik pred božično večerjo, grem postavljati smrekco. Navadno jo, vsaj nekaj. Nimam potrebe, da je zato vse nekaj navešeno, pa lučke, pa vse svet. Ampak imam, jaz sem se naučila že kot zelo mehna, da zoprna opravila si narediš eno zgodbo. Recimo, če moš obesiti perilo, potem jih obešam po barvah ali pa gledam, če so vsi v parih. In če so štumfi vsi v parih, potem sem zmagala. Ja, če pomivam posodo, potem probam zložiti, zato da ga čim več stvari ustroj. Pa tako gledam, grem se nekaj igrico že odmehnega. In isto je smrekco, ko jo postavljam, je tako lepo, ko pa pospravljam, pa probam zdaj čim lepše in tako, ko je bilo zložiti, kar je čudežno, na kul ne gre nazaj. Ja, kam odkjer še vzel, vedno rabeš večjo škatlo. Ampak se igram to igrico pol, tako da mogoče probi to. Ja. Koliko imate ve otrok? Čak, da vrštem. Nobenega jaz. Ne. No, sej, to lahko govorijo samo po moje ženske. Boste, ko ste imele otroke, če jih boste imele, ko jih boste imele. Ja, takrat pa pač te stvari morate delati ful prej. Zato, ker drugač imate pač, ne vem, jaz sem novembra letos postavila zaradi otrok, zato da vsak dan imate vsaj eno uro, imam jaz miru, ker ona dva smrekco dajeta dol v kraske in pol spet gor, tako da priporočam, no, če vam daj dobro. Jaz sem to ravno brala, ne, kao da zdaj so psihologi celo neko študijo naredili, da so srečnejši ljudje, da so, jaz to preberem, pa jaz sem ful srečen človek, no. Kaj pa drugače praznujete? Solstici, božič, novo leto, imate kakšen priljubljen praznik? Solstici mogoče, bolj da se na planete povežeš. Ne na te neki prirejne prazniki po nekih cerkvenih ali nekih takih zadevah, ne? Ki v bistvu vsaka vera naredila svoj koledar, če veš, in to, ker vsak malo po svoje.
Jaz bolj na planete, na vesolje se povežem, pa v bistvu tako, kot si vprašala, kako okrasiš. Jaz v bistvu vse nekako na svetlobo dam, ne? Svečke, lučke, v bistvu svetloba ti naredi neko toplino, ambient, vse to. Ne? Ti si čist poduhovljena, je? Vsakeč, ko te vidim, zbolj, super. Čestitke. Eva? Če kaj že bilo, jaz sem tako bolj jaz sem jo tako zdaj poslušal. Ja, ne, ti dam odko. Ta sprašala. Božič, novo leto, solstic, ja, po praznik. Meni je drugač Božič kot pač praznik. Meni, ko nekdo reče Božič, ne pa božični praznik, meni to pomeni družina. Meni je to nekaj najlepšega, ker si svojo familijo, če res v krogu, najožjem krogu. Ne? Uh-huh. In meni pač to pomeni, ne? Da čim več takih momentov čez leto. Ne, ne sam seveda valjda na Božič, ampak pač to, da si z družino, da si res z ljudmi, ko jih imaš rad, da si povezan z njimi in se pravi, meni je pol vsak praznik, kakorkoli meni to predstavlja pač družino. Ne. To. Lucija, Breton. Meni je pa vedno bil novo leto. Novo leto? Ja, pa tudi kar nas pa to. Enake, tako različne. Tako. Evo, ampak mi je pa všeč, tudi, se pa spomnim, ker mi nismo blazno, kako bi človek rekel, temu, te krščanske praznike obeleževali doma. Ampak se je zgodilo s prijateljico, kjer tudi niso tega počeli. Bile na eni kavi, pijači in v enem momentu lokal se je spraznil. Tako mi dve gledava, sem še mi dve, kva se dogaja? In je rekel kelner, ja, božični večer je, ne? In so šli vsi domov k družinam. Prišla sem domov, se rekla, upeljujem božični večer. In so mi vsi gledali, kao, tej se je zmišalo. In od takrat naprej, vsakič smo imeli božični večer, ki je bil resnic na podlagi krščanskega praznika narejen resnic moment, da se družina dobi. In nam se uspe zares dobiti, mogoče za kakšen rojsten dan, pa za božič. Tako da mi je tudi Božič mi predstavlja družinski, ne tako zelo cerkveno, versko, ampak kot praznik. Ne. Še kaj bi te rada vprašala, glede na to, da si komedijantka, ne? A bi ti rekla, da če pogledaš leto 2020, ga lahko v bistvu tako pozitivno obrneš, ne vem, zdaj ta korona pa to, ne? Si lahko korono zapakirala v en tak smešen paket? Se je dal, si probala, si poskusila sploh? Ker ni smešano, zato me zanima. 2020 res ni smešno leto. Ker se je zgodilo, vsaj meni osebno, toliko enih stvari, ki so bile tudi zelo negativne, od smrti družini pa ne vem kaj, bolezni, najprej bolezni, ki je čist nepričakovana, prišla potem smrt in vse ostalo. In je bilo težko, ker se namreč, moja izkušnja je bila, da prvi tisti, rečemo, koronski udar, marc, april, vse stvari so se odpovedale. Ampak potem v mestnem času je zelo velik, torej tudi jaz sem delala, veliko stvari prišlo nazaj, in sem oddelala te nekaj od rojstnih dnev, nastopov na tretje. Po je prišlo, ampak da sem šla na to, pa zdaj druga runda prišla, ampak da sem pa prišla na to, sem pa mogla v resnici vse se reči, ok, vse, kar je bilo smešno včasih, je zdaj banalno. Reč, ne vem, sem šla v trgovino, pa sem se pogovarjala, pa mi je pluno, ne vem, sogovornik. Ne ni me, ker je imel masko, ne, mogoče je. In tudi sem se so komike pogovarjala, isto, vse, kar je bilo prej, je malo banalno izpadlo. In potem sem se poleg vse te smrti, bolezni, pa to mogla vse se reči, ok, kaj je zdaj tle smešnega? Ko je sveže, zelo težko smešno gledati, ampak pa ugotoviš, ok, kaj mene mod, kaj mene fajn, kaj mene... In potem sem naredila sistem in prve moje fore koronske so bile pač ta izkušnja, ker sem bila ful pridna in dva meseca pa pol nisem šla v trgovino. Jaz sem si vse kupila, priznam, da je Bratrančevak hči dela v eni od trgovin, pa se kaj, da mi vam prines, prosim. Ja, no to. Ampak po dveh mesecih pa moraš pa iti v trgovino in si neizkušen. In to je ono zdaj. Že tako so bili sprehodi s psom, kot da gremo v partizane. To pomeni, da je ono ne skrivali, da me bo ustrelil, ker kao, ona je zunaj. Potem sem šla v trgovino in sem bila pred trgovino, ono, maska, ok, sem pripravljena, sem prišla v trgovino. Najprej nič ne vidiš, ker nosom očala. In si in se pretipaš do sadja. Ne smeš, ker ne smeš ničesar dotikati. In potem priješ do sadja in zdaj hočeš kupiti jabolka. In za jabolka ne moreš nositi v rok, da jih žugliraš z njimi, ampak rabaš vrečko. Ampak ti češ vrečko vzeti, moraš se zaščititi. Najprej skužiš, pa moraš dati rokavico ali pa vrečko, ki je zmanjkalo rokavic, na eno roko, pa vrečko na drugo roko, zdaj pa ti vrečko, ta tretja odpri z dvema vrečkama. Jaz sem že brez vrečkama, jaz kar ližem. Že brez ne gre. In jaz sem časih pihal. Včasih si pluno tudi. Zdaj, če to ne moš kaj masko, jaz sem že naredila, da sem plonila sama sebe v masko. Ja, tudi. Tudi sem... Okay. Pa potem časopis, recimo, govorili so se, da ta virus je 24 ur na časopisu. In jaz sem naročila časopis na dom. Se kaj, ni problema. On ta velik, on je glešče za čevape, hop, časopis, na teraso, na sonce, do jutra.
Vmes je pa dež padel in sem lahko skaširala tisti časopis v metelno posodo za jabolka, katerih nisem kupila v trgovini, ker nisem mogla vrečke narazen dati. Ok, no, evo, Lucija je videla, da je imela torej pestro leto, ne? Tukaj, si dobro, v glavnem, naučila lahko te stvari. Ne? Nisem probala, zdaj bi pa še naprej. Zdaj pa spet se ustavljam, bom videla. Okay. Isto se počudim končno. Eva, kaj pa ti recimo v končni fazi? Zdaj nastopov ni bilo, ne? Živiš verjetno, preživlja se pretežno od tega. Ja. Kako zdaj pač zgleda dan glasbenika, ki je ostal brez glasbenega odra? Ma smešno je malo, poješ zido, ne? Zido poješ doma. Ne, ja. V prvem valu, jaz priznam, meni je bil prvi val kar šok, ne, ker prej, ker se mi je dogajalo vsak dan, vsakodnevno je bilo neko pač dogajanje in pol kar naenkrat se neha. Ampak smo nekak s temi virtualnimi koncerti se malo približali ljudem, ne, malo, mi na nek način tudi pol glasbeniki moramo ohranjati kondicijo, ta tudi ima mogoče ta stik z ljudmi ohranjati. Da so poževalci v končni fazi, ne? Da si še na nek način smo se tako povezali, ne? Vmes pol se je odprlo, sem pač manj potrkat, res imela nastope, imela vsaj neki koncertov, ne, da smo lahko pač to izpelali. Imeli smo zdaj plane tudi za jesen, valjda se vse porušilo, ampak nekak se treba pa znajti, ne, hvala Bogu, imam še tu radio na strani, da lahko delam in bomo že nekak, ne. Vse smo že skoraj konc leta, le, zdaj počas bo konc. Viš, je pa mogoče to fajn, da sem v tem lockdownu, ne, ful več začela delati na sebi, ful več stvari, ful bolj sem se posvetila sebi, svojemu zdravju, ful več športam, več ustvarjam, več vadim, ker recimo prej, ne vem, več ali mi je zmanjkalo časa, dejansko, ali mi je pač... In, ja, in tudi, ja, na nek način volja, ne, in sem se zelo motivirala, no, nisem, ker se itak imaš v tej situaciji, imaš itak samo opcijo, dve opcije, ne, ali si žrtev, ali pa pač iz tega najdeš neko rešitev, zdaj pa pač kaj boš, ne. No, če se kar navežem na Irino, ne, zdaj ti naša poduhovljenka, ne, leto 2021, kaj čutiš, kaj nam planeti, zvezde in podobno prinašajo, bo kaj, luštenga, nas čaka lepo leto. Zdaj tako, leto 2020 je bilo v bistvu postavitev temeljev, ker je 2020 je skup pride 4, ne, 4 je zelo močna številka numerološka, ker pomeni temelj na 4 stebrih stoji vse skupaj. Tako da to, kaj ste zdaj orali, pa posadili, naslednje leto boste želi. A ne? Ok, tako cool. Tako kot ona prej rekla, da moraš delati na sebi, zdaj vsaka stvar za neki dober. To leto bilo tudi za neki dober, da nismo lafali kukura brez glave, tako samo za neki stvari za preživeti. Smo imeli čas, da se usedemo, razmislimo, zakaj živimo, kaj je point vsega tega, kako bomo naprej. Delaš na duši, delaš na tem, da se razviješ, vzameš čas za šport, za duhovnost, za muziko, za hrano, za vse, kaj te nahrani od znova. In zdaj, naslednje leto bomo videli, koliko smo naredili na sebi v tem letu, ne? Naslednje leto bomo želi to, ja, ali priješ kot posadili. Zmagovalec ven, ali pa pač ne. Ali pa si žrtev, ne? Jaz sem si pred leti želela, tako ko sem bila mečkano očitno izgorela, sem si želela, da bi se lahko svet, da bi se svet ustavil, da bi se jaz ustavila, ker če se jaz ustavim, svet gre naprej in drugi napredujejo in to in jaz pa sem stojima, ne? No, in se mi želja spolnila. Vse se je ustavilo, ja, in ne, ni mi všeč, da se vse tako dolgo že ustavilo, ampak v osnovi pa, kot je rekel, vsaka stvar za nekaj dobro. Ja. No, Lucija, ti si tudi letos prišla vam z enim takim senzacionalnim priznanjem, ne? In sicer, da, obožuješ čokolado. Res je. Ja, in zato sem jaz naprej pa si dosti zrihtala v čokolade. Evo, kar odprite, razdelite. Mislim, Irina, ti zdaj pač paziš, ne vem. Telo imaš še vedno kot nasnjenka, čeprav se s tem zelo manj ukvarjaš, ne? Jaz mu darke. A ti sploh še kaj paziš drugače? Jaz drugače nikoli neč ne pazim. Jaz imam izjemno dobro genetiko, izjemno dober metabolizem, plus tega jaz rada pohecam, da mi možgane pokurijo vse kalorije, ki jaz pojem, tako da jaz res ne rabim neč paziti. Prav ne maram te. Prav pač, jaz tebe ne maram. Dej, jej čokolado, je pa boljš. Prej si se mi prav dopadla, jaz tako... Vse si pokvarjala. V glavnem ponudila se vam, ej, za vas imam danes bio čokolado iz Paname. V glavnem tako, res je huda, črna iz Fairtrade-a, torej na prema.si lahko tudi seveda najdete. Tako da probite, res so take zelo eksotične. Lucija, ne pa prva seveda pokomentira. Sorry, kaj? Obožujem čokolado, pokomentiri, ker tvoje mnenje bo zdaj zelo pomembno. Ja, kaj boš rekla? Mislim, da splošno rada jem. Ne, brek, mislim, jem vse. Jaz tudi, brek.
če mi kaj ni preveč dobro, pač pojem glih prav. Kaj drugače se nažiram rada. Jaz rada rečem, da nisem samo vse jedka, jaz sem vse pojedka, vse požrej, kar mi daš. In se odločim. Jaz sem od danes odločila, šla mu odajam, bom rekla, ne bom jela čokolade. Bi prišla sem, ti rekla, boš čokolade, rekla, ne. In bi rekla, Irina, boš res ne bi čokolade, rekla, ne. In pa bi rekla, Eva, mehno kot čokolade, bi rekla, ok. In bi jo pojedla. To je tak karakter. Zelo dobro je. Nekaj hrusta. Ti imaš to kreme, a ne? Jaz sem nekaj... Oh, nips. Jaz sem dark. Eva, ti si res fina zdala, ali? Nema. Ona ima težave. Ja, mislim, zaradi osebnih razlogov dejansko pač čokolade zdaj ne smem. Ampak, to je zdaj prav oddaja proti men. Bej, da te nekaj vprašam, no? Ne, res, to ste prav zanalaž. Lahko dariš naprej komu, ja, no? Ja, se bom. Eva, dej mi povej, kako ti gledaš te stvari, da se ženska razvaja, pa da skrbi zase? Daš, mislim, poskrbiš od zase, si že od nekdaj vzameš ta čas zase, ali si to sam letos ugotovila, kaj pa si bila preča? Ne, drugač se ful rada razvajam. Ful rada si vzamem čas zase, ampak, ko imam pa veliko dela, pa priznam, da velikokrat pozabim na sebe. Ampak ne vede, mislim, nezavedno, ne. In se pol malo tepem po glavi čez čas, ne, Eva, dej, rabiš svoj čas za sebe, ne, ker jaz ne eno ponovno takrat, ko imam, ker se mi veliko stvari dogaja, imam včasih občutek, kada moram, zadovoliti še tist, ne, da se jaz frendico kako dobim, da ja ohranjam te stike, ne, z ostalimi, ki so mi ljubi, ne, in... Recija, sam to ni sendvič, veš? Ja. Stav. No. Pa, pustil, da je. Pa, dej še to tretjo in dam, no, kaj zdaj? Ne, ker res, toh ne sledila, ne, Lucija, sami. Pa, sledim, rekla je, da mogoče ne skrbi zase nezavedno. In ta beseda je ful pomembna, ker tu pomeni, da se ne zaveda, ampak tudi nezavedno, da je nezavedno, ampak nezavečno nekoč bo poskrbela zate. No, in jaz imam za vas zeleno igrico za samo raziskovanje in samo spoznavanje. Ne bom več čokolade jedla. Tu imaš še dve. Vse bom vzela domov. Eva, vsaka si zbere eno karto in se odloči za resnico ali izziv. A imamo šnops pol za pit? Bomo najdel, tam odzad imamo karto. Okay. Evo, še naprej, Eva. Evo, doma se. Maš, Lucija. Ne bom to, kaj mi nastavila. Lahko te vesolje to nastavilo, da moraš to. Evo. Eva je nastavila, glejmo. No, katera bo začela? Irina, ti si prva karto vzela, dej. Res, a priberem obe variante, okej. Preber tisto, ki ti je ljubša. Oziroma, ki se ti zdi, da boš več modrosti nam dala, evo. Kaj bi zavrlo, čaki. To so tukaj fajni. Kaj zbereš? In vse tiho. Okej, daj moj ziv. Odpovej se ene stvari, ki je ne potrebuješ, a vseeno odločaš s tem, da bi jo zavrgal. Odlašaš. Odlašaš. Aha, okej. Okay. V bistvu tako bomo rekli, če smo že zelo poduhovljeno govorimo. Ne? Edina stvar, ki jo imaš, edina zadeva, ki jo imaš in posjeduješ v tem življenju, je tvoja lastna energija, tvoja duša. Vse ostalo imaš izposojno. Lastno telo. Vse tvoje okolje, tvoje otroke, tvoje starši, tvoje avto, tvoje bajta. To imaš vse izposojo. To ni nič tvoje. Edino, ki imaš, je tvoja duša. In point, da živiš in se razviješ, torej svojo dušo napreduješ. A ne? In kaj bi ti odlašal zdaj, da zavržeš to, pač to moje telo? Mogoče ti nekako zavlačeš to, a ne? Počasi pač živiš, ampak ja, jaz mogoče, pretirano optimistično ali pa tudi ne, razmišljam, da mogoče sem že počasi res dovolj zrela za to, da to telo svoje enkrat že odložim, ker moja duša mogoče že počasi pripravljena za kakšen višji nivo. Kaj me to zdajle? Ja, ona je. Ja. Ona je ready. Bomo, mislim, da si mene trikrat še tole zavrtela, da bom razumela. Ja. Ok, Lucija. Jaz bi oboje super. Bomo zbrala resnico. Piše pa tako, zakaj misliš, da je toliko ločitev? Kdaj je ločitev napredek in kdaj je napaka? Definitivno, ločitev je včasih napredek in tudi dobra stvar. Recimo, jaz sem rasla v taki družini, ki se starša nista zelo dobro razumela in v resnici, ko sem gledala razne serije ameriške,
kao, ne vem, ja, moji starši se ločili. V resnici, če sta si dva na robe, je bolj, če se ločita, pa je mir. A ne? Veliko ločitev pa žal je zato, ker se bojim pa, da se ljudje v teh časih ne potrudijo dovolj. Mm-hmm. Ja, mi ni všeč, ni pospravil štumfov. Ja, stara, no, res je to taka težava. Mm-hmm. Včasih je, ampak včasih pa treba tudi kompromise delati. Okay. Mm-hmm. Eva, še ti v enem stavku, zmanjkala me časa, tako da lej. Vsako sekundu. Ne, čekaj, veš kao, v bistvu sta oba dobro redu. Izziv ne mamici v tvoji okolici ponudi svoj čas za varstvo otrok, da se lahko ta čas počila. Jaz bi to recimo svoji sodelavki na radiju naredila nekaj malo otroka in bi lahko pol pazila. Resnica pa, glej, tudi to bi lahko izbrala. Ne? Kaj bi izbrala, dobro obrok v slabem hotelu ali slabo obrok v dobrem hotelu? Starima, če je dobro obrok, nima veze, kako telje. Bravo. Hvala vsem trem za obisk. Prema.si torej vam podarja čokolade. Fajne pojejte. Lepo se imejte, hvala in adio. Ja, prepozni smo, vem. Ja. Ajde, bye bye.